Dobro jutro. Ravno opazujem, kako en od mojih mačk, moj, lovi ribice. Aha, ne samo eden, še eden. Še Lili, njegova sestra, je prišla, ker se ribe drstijo zdaj in so zelo hudo neprevidne. In ne posod, grejo posod tudi na te robove, kamor sicer ne grejo. Zdaj pa je to njihova sezona. Njihova in od mačk sezona. Zdaj bojo poskrbele za razrečitev. Tokrat vam bom predstavila serijo enih posnetkov vodnih teles v eni vasi, blizu mene je, mislim, da je kilometer, kilometer pa pol stran. Vas se imenuje Stara cesta in je razpotegnjena na vrhu, po vrhu hriba. Ne vem, koliko je dolga, mogoče en kilometer. Zdaj, kaj je posebnost te vasi? Mislim, da ima ohranjeno večino mlak, ki so bile nekoč zelo pomembne za živino, pa najbolj tudi za ljudi. Namreč tukaj, kjer jaz živim, je ilovnata zemlja, tako da je kar nekaj teh vodnih teles, ki skozi vse leto zdržijo v zemlji, ne prepuščajo vode. In kar to se mi zdi zelo, zelo zanimivo, ker tam, kjer jaz prihajam z Gorenjske, okolica Kranja, tam tega ni. Ne? Jaz kot otrok sem poznala dve vodni telesi in to je bil Predvorsko jezero in reka Kokra. Sava je potem v Kranju še in to je to. No, tukaj je pa res ogromno teh vodnih teles. Tukaj v mojem gozdu je izvir, ki ne presahne, razni potočki. Na drugi strani, kjer je tudi gost, so tudi potoki, ki ne presahnejo, sicer se zelo zmanjšajo polet, kadar je res ful vroče, ampak je pa vedno v njih voda. No, ampak na tej, v tej vasi, Stari cesti, imajo pa prav ohranjene mlake. Zdaj, po vasi sem jih najdla 7, od tega 6 stablami. Pa mislim, da jih je več, sam jih nisem pač šla tako načrtno iskati. Te so prav ob cestku, da lahko jih vsak si jih ogleda. Zanimivo pa mi je, da sem potem tudi ob vznožju te vasi, ob vznožju hriba, našla še 7, bom rekla, mlak ali pa zajeti, ki spominjajo na mlake, kar je v bistvu potem na 1 kilometru, ne, 14 vodnih teles, to je kar ful velik vode. Tako da sem jih posnela sem jih sicer 2 meseca nazaj. Ni še bilo toliko zelenja, kakor ga je zdaj. Seveda, te mlake zgor na cesti so ful lepo vzdrževane, imajo noter tudi vodne, to razno vodno rastlinje. Zdaj, tiste spodje v gozdu so drugačne, a ne, ker tudi tam ni neke poti, jaz sem šla v bistvu po brezpotju, vadila sem orientacijo v naravi, pa sem potem čist slučajno prišla do njih. Tako da so drugačne, ene so urejene, druge so, mislim, urejene so itak vse, no, ampak pač ene so bolj, ene manj, take polne rastlinja. Je pa zadeva res ful zanimiva. No. Baje so tudi na mojem delu hriba nekoč bile te mlake, zdaj mislim, da ni nobene nikjer, jaz se nobene še nisem videla razen tam dol od Zgornjega Kamenščaka naprej, je na desni strani v travi. Na travniku v bistvu je na luknja in tam je ta mlaka, ki se jo redno kosi vse okrog nje, tako da bom rekla, je tudi vzdrževana, vedno ima vodo, ni pa tako, da bi kdo kaj noter še sedil, pa jo prav res tako, ne, še z lokvani, z irisom pa tako. Ampak je še vedno tako, kot je bila, lahko bi jo pa zasul, ker večina teh mlak, ki jih danes ni več in živijo samo v spominu domačinov, so zasul, a ne. Ja, zdaj, kot ste videli že pri meni na vrtu, pa lahko, ne, kjerkoli to vidite, mlake so res zelo pomembna vodna telesa, v njih je ful življenja, ogromno je enih dvojživ, ki se jih mi ne zavedamo, živali, ki jih ne poznamo in nas tudi ne zanimajo, ne, ampak vse te živali imajo naravi neko funkcijo, ki jo mi ne poznamo, kar pa ne pomeni, da niso pomembne, ne. Tako da,
Ja, evo, zdaj so že trije prišli, sam še eden manjka, pa pika, pa je komplet. Ja, nekateri ribnike pokrivajo z mrežami, zato da mačke ne bi prišle zraven. Lejte, to je tudi en krok, a ne? Jaz ne vidim razloga, da bi to počela, da bi pokrivala ribnik z mrežo. Še manj mlako, je pa pika tista, ki na mlaki dela red in ne pusti mačkam, da bi tam sedele. Očitno je dojela, da jaz ne maram, da žabice lovijo. Čeprav vse eni seveda jih lovijo, ampak jih nikoli ne vidim, da bi kakšno ujele oziroma da bi kakšni ostanki. Je pa zanimivo videti, ko jame ribico, pa potem takoj gre z njo in od nje tudi ne ostane nič. Tako da jim očitno tele zlate ribice teknejo. Skratka, pokažem vam serijo teh mlak. Pa če boste daj v naših koncih, v Ljutomeru, okolici, pejte na staro cesto, pejte saj po tej stari cesti, da vidite te mlake v živo. Drugačno je, kot recimo v Ljubljani, kot na Gorenjskem, kot mogoče tudi na Dolenjskem. Jaz res teh tok, na enem mestu tok vodnih teles še nisem videla. Ful zanimiva stvar, vredna ogleda. Vabljeni! Pa je zdaj na zgornji strani stare ceste, prva od mlaka.